Na tiskovni konferenci se je včeraj javnosti predstavil nov trener Črno-belih Dejan Grabić. Zahvalil bi se za dobrodošlico. No. Z vseh strani čutim podporo, iz vseh, mislim, strani od vseh ljudi iz kluba, navijačev. Tako da to občutki so odlični. Vem, kam sem prišel, vem, kakšni so cilji. In lotil sem se dela od včeraj na polno in verjamem, da bomo dosegali cilje, ki so zastavljeni. Je nov trener dolgo razmišljal, preden se je odločil za prihod v Mursko Soboto? Ne, nisem, to se je zgodilo od dnevo in pol, se je bilo treba odločati. Ne. In, od nedelje zvečer, jaz sem v ponedeljek zjutraj dobil prvo resno informacijo in potem smo se odločili, smo se pogovarjali v klubu. Težko je, ker sem bil, ne vem, se niti ne vem, koliko let nabral, vse skupaj 12, 13, ne vem. Ampak to je nasvidenje in ne z Bogom tam, ker smo se rešili v super odnosih in jaz mislim, da to bi bil logičen korak za me naprej in velika priložnost, ne, ki sem jo moral zagrabiti. Mura bo Grabičev drugi klub v trenerski karieri, a pritiska selitev in prilagajanje iz igralske kariere več kot vajen. Trenerskega, ja, in to se je res na hitro zgodilo, sem pa vajen tega iz igralske kariere, ko smo pakirali kovčke na pol leta. Tako da ni take sile. Mislim, to imate vsi občutek, ja, mirno je, organizirano sem, mi smo bili konstantno v borbi za obstanek, ne, in mi smo znotraj tega lovili naš rezultat. Ta pritisk smo imeli, nismo imeli pritiska navijačev, nismo imeli pritiska medijev, to je res, ampak vse tega si želimo, vse to je zdaj pravi nogomet. Ne. Kakšni so prvi vtisi o ekipi, ki jo je prevzel? Mislim, jaz sem zbiral informacije z vseh strani, od sodelavcev novih in prvi občutek sem dobil danes na treningu. No. Videl sem ogromno potencijala v zgornjem delu, se pravi tam v napadalnem delu. Tega, kar mogoče na Bravo nismo imeli toliko. In tukaj vidim lepo priložnost, da naredimo dobro zgodbo. Podobno zadaj, izkušnje, kombinacija, tudi okay, s Kajem, Cipotom, je mlad, ampak je karakteren fant. Se pravi, dobra ekipa, zelo dobra ekipa. Moj občutek je pa, mislim, že to je bil moj prvi cilj, že preden, se pravi, en dan, ko smo se to pogovarjali, kaj spremeniti v tej ekipi. Jaz mislim, psihološki nastavek, to je fajterski duh, to, kar navijači, mediji zahtevate od Mure, kar si vsi želimo. Ne? Se pravi, nepopustljivost, to, da je mentaliteta zmagovalna, da se gre na polno, da se gre na glavo. To je tako dosti splošno, ampak se mi zdi, da je najbolj pomembno v tem trenutku, da to vrnemo tej ekipi, ker je to že imela. Doslej je bil v Fazaneriji vlogi nasprotnika, zdaj je eden izmed nas. To sem jaz podaril že vedno med mojim obdobjem na Bravo. Ne? To najlepše gostovanje, pa ne glede na to, da ni bilo lahko. Ne? Zaradi publike, zaradi strasti, zaradi ljubezni, zaradi podpore. Že takrat smo mi čutili simpatije, ne vem, Bravo od vseh ljudi tukaj. In smo se počutili dobrodošle. Ne? To je, mislim, ta strast, to je tisto, kar nažene, no, v športu. Kakorkoli je težko, stresno na trenutke, ampak to je tisto, kar ti potem vrne. No. Pri trenerju je prisotne veliko želje in energije. Ko smo se začeli pogovarjati in ko sem videl, da je blizu realizacije, sem vem, to, kar denarlina čutim, da vam ne znam povejati. No. Težko zaspim spoh, ker toliko premišljujem, moral sem znati spočiti zdaj v teh dneh. Ne vem, kdaj sicer, ampak zato, da bom svež na tekmi. Ja, no, pred Maribor se moram. Bo. To, kar je pomembno, ne, da si na tekmi tudi, da je štab energičen. Mislim, ne vidim nobenega problema, energije imam ogromno. Na vprašanje, če so cilji Mure še dosegljivi, ali je Evropa že izgubljena, trener odgovarja. Ne, to se lahko čez noč obrne in 12 tekem je do konca, to je 36 točk. Jaz dvomim, da jih bo kdo osvojil 36, tudi Olimpija jih ne bo. Se pravi, 7 točk pa zaostajamo, ne, za tretjim mestom. Tako da tukaj je vse mogoče, mi bomo to napadli, zdaj, da si prislužimo in z agresivnostjo in s timskim delom in z vsem, kar je pač se tiče taktike, da si prislužimo priložnost, da bomo zmagovali. Grabičev debi na klopi Črno-belih bo v nedeljo, ko v Murski Soboti gostuje Maribor.